Olimpijski komite Slovenije, Združenje športnih zvez je fundacijo za pomoč mladim športnikom iz socialno šibkejših okolij ustanovil leta 2015. Namen fundacije je zbiranje in razdeljevanje finančne pomoči v obliki mesečnih štipendij mladim perspektivnim športnikom, ki to vrstno pomoč potrebujejo. Fundacije s svojimi prispevki pomagajo številni podporniki. Večkrat letno pa organizirajo tudi različne dobrodelne akcije. Dobrodelna gala prireditev pa je že vsa leta osrednji dogodek. Poleg pokroviteljev in podpornikov so bili na prireditvi tudi nekateri vrhunski športniki. In oni zelo dobro vedo, da največ podpore potrebuješ, ko si mlad športnik, ki si svojo pot v vrhunski šport šele utira. Ja, definitivno smo danes videli, da je zelo pomemben, da se ta fundacija ustanovila, kot kaže, vsako leto deluje svojemu namenu in jaz mislim, da si mlajši zaslužijo imeti možnost, da pač sanjajo in mogoče tudi, da enkrat doživijo te svoje sanje. Nam je pač nekako uspel, zdaj ni bilo vedno lahko, nismo delovali v idealnih pogojih, ampak pomembna je tudi želja. In na vse zadnje, v bistvu, če izhajaš z nekega okolja, ki je malo šibkejše, je ta želja celo večja in to je tudi pomembno gonilo. Sem velik podpornik te akcije. Že vsa leta sem. To pa predvsem zato, ker vem, da v Sloveniji vrhunskega športa, tekmovalnega športa ne bi bilo brez sponzorjev, donatorjev in javnih financ. In ne nazadnje je tudi naša, moja športnica iz mojega kluba, je tudi dobitnica štipendije iz tega sklada. No? Tako da mamica, ena služba, 5 otrok in ta deklica gre zdaj na evropsko prvenstvo v ritmični gimnastiki. Dobitnica štipendije iz tega sklada. Fundacija praviloma dvakrat letno z razpisom razdeljuje sredstva. Za letošnje leto je razpisanih 60 000 evrov, trenutno pa sta na seznamu prejemnikov 102 mlada športnika. Zneski so različni, niso visoki zneski, so različni in vidimo, da te mladi športniki in športnice uporabljajo potem za vsakodnevne potrebe, nabavo copatk, opreme, potem tudi za hrano, za prevoze, torej preko staršev ali pa sami tudi individualno. Prijeten večer z dobrodelnim poslanstvom je minil prepletu športa, kulture in dobrodelnosti. Glasbenik Marko Soršak Soki je svojo akcijo 20 za 20, v okviru katere šolam širom Slovenije podarja glasbene inštrumente, tudi lahko odličen zgled. Niti so super, če so prepletene. Torej, zakaj bi zbirali za eno zgodbo, če lahko povezujemo zgodbe? Ne? In jaz mislim, da je to bilo zelo lepo prikazano in tudi ta namen je dosežen. In tudi recimo na primer pri mojem projektu 20 za 20 so me na začetku številni športniki podprli. Na konc koncov sem nesel glasbila tudi na njihove bivše šole recimo. Ne? Tako da se vse skupaj prepleteno. Želimo tudi, da se ta akcija nadaljuje, da ta projekt, pri tem projektu še ustrajamo in da s tem pomagamo, to se pravi športnikom, športnicam v teh, bi rekel, doraščajočih obdobjih. Na ta način pa tudi na nek način vzgajamo in celotni družbi tudi prispevamo, da imamo čim manj problemov na drugem področju.